Evrope politično ne bi bilo mogoče zgraditi brez skupne dediščine, ki je zasidrana v naši skupni zgodovini. Biti evropejec ne pomeni opustiti svojo lastno identiteto, daleč od tega. Biti evropejec pomeni biti še bolj pripadnik svojega naroda, kajti usoda, ki si jo delimo, ima korenine v zemlji narodov. Gojiti moramo našo različnost, odmevati mora v nas, združeni v različnosti. Harmonizacija in integracija v kulturi sta lahko le izjema, ne pravilo. Znak evropske dediščine, ki bi zapolnil razkorak med UNESCO-vim seznamom svetovne dediščine in nacionalnimi ukrepi varstva kulturne dediščine, bi označeval najpomembnejše spomenike in kraje spomina, ki tvorijo našo skupno dediščino in nas opozarjajo na našo skupno kulturno identiteto. Odbor za evropsko dediščino, sestavljen iz ministrov za kulturo in dediščino držav članic Evropske unije, je na tretjem delovnem zasedanju v Madridu 25. januarja 2007 pričel s praktičnim oblikovanjem seznama in na prvo mesto uvrstil Atensko akropolo kot simbol in zibelko evropske demokracije. Priznal pa je tudi pravico do znaka evropska dediščina trem območjem kulturne dediščine v Sloveniji. Spominski cerkvi svetega duha na Javorci, na Tolmino, partizanski bolnišnici Franja v Dolenjih Novakih pri Cerknem in Plečnikovim Žalom. In to je tudi s tem urejanjem okolice Plečnikovih Žal, kot vidite, ne, začetek je tu, vrtičkov ni več. Ob koncu Plečnikove leta bo tu lepa zelenica, park, kjer bo vsem tistim, ki bodo prišli na Žale v svoji bolučini ali pa v blizku svojih bližnjih pokopanih, prinesli tudi tisto potrebno veličino in občudovanje celotne lokacije. In vesel sem, da se tudi kaže dober nos z vlado Republike Slovenije, konkretno z ministrstvom za kulturo, pri iskanju programa Kaj dati nagrad. Ravno danes smo o tem govorili in z ministrom greva še pogledati lokacijo nagrad, kjer bi lahko združili tisto, kar ponuja Ljubljana, kar potrebuje Slovenija, predvsem v korist vseh naših občanov, vseh Slovencev in vseh, ki običajo Slovenijo. Ste zadovoljni s tem, ko je gospod Janković zdaj nekako čisto Žale oziroma ta predel tukaj zadaj? Ja, jaz mislim, da je prav naredil. Mislim, da Žale že zaradi svoje svetosti, če hočete, potrebuje tudi v svojem okolju primerno okolje, urejeno okolje, ki bo v ponos vsem Ljubljančanom. Da se lahko stikala skupaj, ne? Čeprav so Žale. Ja, čeprav so Žale, ja. Ampak sem pred Žalom, ne? Ampak je vesel dogodek, ker je konc koncu to veliko priznanje. Fino. Hvala lepa. Hvala, hvala tudi vam. Stikaj. To je ta objekt molinica. To je izjemen objekt, ne? Ja, ja. Sreč, ja. Sreč, sreč. Sreč, sreč. Sreč, sreč. Tukaj spredaj so posledili notri, pa molivnice, ki je večnik zanimivo ja? Zastavo kot pač en prostor, kjer so želojoči. Je bilo odprto to prej? Ni bilo odprto, ja. Ni bilo odprto. Lansko leto smo to uredili noter, očistili. Lepo še moč sam pokukati. Pejte, lepo pravim, ja. Je, no? Ja, zelo lepo bo. Sveč, niste nadel svojitni govor. Ja, malo nerodno bi bilo, ja. Ja, to bi bilo. In kaj je zdaj, kaj tudi vodijo v funkciji? V funkciji, gledajte, žalujoči, ne, žalujoči so tukaj v kapelcih mojega pokojnika. Ja, to je. In oni pridejo v ta objekt, se vsedejo in sami molijo. Zato je to molilnica, imajo stik z Bogom. To ni sarkalni objekt. Ja, ja. Ne, Plečnika nismo zastavili, v bistvu eno, ker nimajo kam drugam jeti, kot neke vrste čakalnice.